Na prelep sončen dan v bike parku Javornik. Z Marušo Ferk. A je luštan? Super. A bilo boljše, če bi... Mislim, da so čisto mokre. A bilo boljše, če bi snežil? Ja, saj ima omrez. To je ful vroče, zdaj še. Po moje bo bolj vroče, ki se bo še dol spustila. Ker nisem nič navajena. Po mokrem se voziti dol. Teda. Bomo videli, kako bo. Upam, da brez pasa, ampak ne verjamem. Oj. Ej, tale dres pa poznamo od nekje. Kaj je to? San? Ja, tale dres, san, to je zgleda, tako smo zdaj izračunali, 14 let star dres od Fabijana Barela. Tako da vidite, da se je malo skrčil, no, da zato da imam prav. Edin mogoče bi on takrat tak suhec bolj. Drugač pa ja, z njemu je bil svetovni mladinski prvak. Tako da ima ta dres posebno funkcijo. Povej tvojo zgodbo, mountain bike, Nica, mountain bike prijatelji, Kristof, kako je to vplivalo na te kot gorsko kolesarko? Ja, jaz sem začela se ukvarjati s tem mountain bikem približno pred 2 letoma. Rad sem pa že prej, smo z ekipo, smučarsko ekipo, dvakrat šli v bike park v Kranjsko goro, tako da tam smo si vse sposodili, se tam malo vozili, nisem bila prav pretirano navdušena še takrat, to je bilo kakšne 5-6 let nazaj. Potem sem pa si kupila svoj kolo in sicer normalen gorski kolo. Tako da potem zašla sem pol v družbo, ker so sami kolesari, ki takole hodijo v hribe, pa se pa je dol downhill spušajo. Tako da sem šla parkrat z mojemu temu gorcem z njimi. Oni so sicer imeli tiste že full suspension bajke. Tako da sem imela malo težav. Ja, pa mi je pa fant kupil ta prav kolo. In sicer Moondraker kolo, tako da... Pa sem pa tam začela, bolj po Franciji, no, po bike parkih, pa tam po hribah, je zelo zanimiv. Tam je to zelo popularno, tam v Nici. Tako da, no, super. S svetovnim prvakom si pa že vozila, kaj? Ne, bil je pa zraven in sicer on se je tisto leto poškodoval, je padel glih pred Mariborom in ni mogel tekmovati. Tako da potem, ko sem bila jaz naslednjič v Nici, smo šli skupaj v Rubion, tako da je bil potem tam zraven, da je mogoče me je malo videl, no, kako mi kaj gre. Da rad sem pa z njegovim serviserjem, sva se skupaj po bike parku vozila, mi malo povedal, mi tudi posodil njegov kolo, tako da sem šla poj seveda še hitrejš in se jaz sem poj tudi padla in tako se poj to začel. Takrat, ko ste bili z ekipo v Kranjski gori v bike parku, Gorost mi je rekel, da glih ti nisi bila tista najbolj, da si bila bolj zadržana, ne, kot kakšne druge bolj pogumne punce, ampak je to očitno se je rabila spodbudo, pa motivacijo zdaj, ne? Ja, nisem se hodila poškodvati, no. Tako, prvič sem bila tam, take, recimo, za ne vem, kako se prav izraz, ker ješ takole, če po lesen modelu, potem moraš pa rit dati nazaj, na zadnj kolo, pa se čez pelati. Tako da tam sem bila bolj previdna, nisem hodila čez tiste večje it. Da rač tudi ostale punce, ja, unek so bile bolj pogumne, so poj tudi padle. In sem potem že zaradi tega sem šla raj v krog. Tako da ja, no, nisem naglih, vse tako, kot sem rekla, no, nisem naprav takrat še navdušena na temu. Dom si tudi že malo padla, ne? Ja, že ne dvakrat, tako v 5 minutah. Tako no, težko je, no, nisem še nikoli vozila po mokrem. Tako da malo pred sem zabremzala in kolo enostavno potem zdrsi in me bilanco kako obrnili in sem samo čez padla ali pa se popelala po boku. Tako da, ja, bo treba večkrat, no, takole tudi sprobati pa mogoče tudi na kakšno tekmo, ko bo tako vreme. Prav kolesarjenje v mokrem je tako kot smučanje na ledu, a? Ja, samo smučanje je lažji.
po ledu, ker pa kolesari ne pomagajo. Ko te gledamo na kakšnih smukih, si res veliko kupaš, ne? Si rečejo gledalci, zdaj gre Maruša, zdaj ali bo v mrežo ali pa... mrežo ali pa do cilja. Ja. Kaj pa na bajku? Ja, na kolesu sem bolj previdna, no. Zato, ker pač prioriteta mi je smučanje, no. Kolo je bolj tako za zabavo, tako da tam, ko so bolj težke zadeve, kakšne večji prepadi, kamni, takrat raj dvakrat pogledam, pa grem raj peš, ali pa nek krog, ali pa, ne, ali pa se ustavim, pa rečem, da imam pa dost, pa ne grem več. Pa danes si pa malo razmišljala, da bi šla enduro dirkat, ne? Ja, danes sem malo zamikala, ker sem videla, da sta samo dve tekmovalke prijavljene in če bi se še jaz, bi bila pač na prvi tekmi med tri, če bi prišla seveda do cilja. Ampak me je potem malo to zmotilo, ker še nikoli nisem po mokrem se vozila in tudi zdaj sem videla, ker so se tukaj lepelala, da je kar težko, no, da to nisem še, nisem po moje na takmu nevoju kot ostali dve tekmovalki. Prav veliko gorskih kolesarka vas ni med smučarkami, a boš mogoče Tino izvala na kakšen dvoboj? Recimo, da imeli vele slalom pa enduro dirko. To bi bilo zelo zanimivo, ja. To bi bilo, to bi lahko recimo smučari polet, kaj tako organizirali, ali pa da bi bilo to obvezno za vse in naredimo tako dirko vele slalomsko na bajku. To bi bilo po moje super. Še bolj zanimivo bi bilo, če bi bil dež. Maruša se prav odločila, da ni šla dirkat. Ja, je že tam na poskusni progi, na talahki težave. Tukaj lepa vidim je pa. Ni zame. Sploh pa tole, takole oska, takole strinja, pa takole oska pot za zavit. Sem imela tukaj že ne par pacov, tako da ni glih varen. Ni gripa. Vemo. Sam še znaš.